Čena angliška, u engleskom jeziku. The opening track of a Halls of Sickness album. This is To Enter the Vertigo. Sorry, kdo je dal za karto naj mu da 2 evra nazaj? Zdaj za res. Smo se jih na novo priučili. Niso lahke. Evo še ena hitrejših. Nisem več navajen na dolge lase, nisem več 17. Ampak za vas še malo. Ker če bi bili outside, bi bilo boljše.